Torej, 3 dame. Ena dama, nam vsem poznana, gospa dr. Aksinja Kermauner. Tale gospa nam je najbolj blizu, zelo nam je poznana. Jaz jo videvam v živo tukaj v naši knjižnici. Bom na kratko povedala, gospa ne da je samo slovenska pisateljica, pesnica, učiteljica, tiflopedagoginja. Ona je mnogostranski človek. Tako da iz tega področja smo zato tudi gospo povabili, področje je povezano, njeno delo je povezano zelo s slepimi in slabovidnimi in pa Inštitut za razvoj igrač je hkrati enako vpet v proces delovni gospe Aksinje Kermauner. Gospa, bo tako držalo? Ja, res je, hvala za lepe besede, ki ste mi jih namenili. Ja, res je, s Klavdijo smo že kar nekaj let povezani in sodelujemo pri njenih projektih, ki dosežejo kar veliko ljudi, porabnikov po Sloveniji, ker so pač po Zoomu in vemo, da je to mogoče včasih še boljše, čeprav ni osebnega stika. Tako da, hvala Klavdiji. Danes bomo prav izpostavili pomen primernih igrač in izbire igrač, pa tudi kako prihaja do tega razvoja v samem inštitutu, ki je neprofitna organizacija. Gospa Klavdija Hofler je magistrica znanosti iz področja menedžmenta. Sama je lastnica blagovne znamke Kukulila, je mamica 2 in ona je ob razvijanju svoje lastne igrače v bistvu dobila idejo o ustanovitvi Inštituta za razvoj igrač. Zadeva se je potem res ustanovila nekako 2014 v decembru. Gospa Hofler, če karkoli imam napačno v glavi, prosim, če me popravite. Bi pa kar mogoče vi sama sedaj predstavila, kaj se v inštitutu vse lahko človeku ponudi, ki pride z idejo, da bi bilo dobro slovenskemu otroku ali pa širšim generacijam po svetu otroka ponuditi v smislu igrače. Kar izvolite. Hvala lepa. V bistvu k nam prihajajo različne stranke, ki imajo različne potrebe glede razvoja igrač. Tako da v bistvu najprej poslušamo stranko, kaj bi želela, in potem nadaljujemo z samim procesom, da pride igrača na trg. V bistvu mi imamo tako, da imamo zdaj nove igrače, pa rabljene igrače. Zdaj v samem sklopu novih igrač je v bistvu imamo izdelavo poslovnih igrač za določena srečanja, glede na ciljno tematiko podjetja, kot recimo kakšne promocijske igrače. Potem imamo prodajo igrač od slovenskih proizvajalcev, imamo za to posebno spletno trgovino. In potem v bistvu imamo svetovanje pa mentorstvo pri razvoju igrač, usposabljanje za vrtce, šole in proizvajalce igrač, imamo dobrodelne akcije zbiranja. Skratka, kar pa najbolj je v bistvu v povezovanju pa mreženju, ker tukaj pa v bistvu nekdo rabi neko informacijo, ne vem, kje pa bi našli ta pa ta material. Tako da se povezujemo z različnimi, smo v tej mreži različni proizvajalci, tisti, ki ustvarjajo, oblikovalci, tržniki, in si potem tako pomagamo tudi med seboj z različnimi informacijami. Tako da je ta mreža res ključna in to znanje, ki ga imamo v bistvu, vsi skupaj tvorimo s proizvajalci, s strokovnjaki, ki smo v tej mreži, je v bistvu res ključnega pomena in vidim, da skozi prakso, skozi leta vedno bolj dobrodošlo in zelo, zelo učinkovito. Kar se tiče samega procesa dajanja igrače na trg, bi jaz najprej začela z nekako statističnimi podatki, kaj se dogaja sploh na trgu. Če izhajamo iz Evropske komisije, Safety poročila, torej o sistemu obveščanja o neživilskih proizvodih,
govorimo igrače, električni, gospodinjski aparati, motorna vozila, nakit in tako naprej. Da v bistvu po mojem pregledu teh njihovih poročil v zadnjih 19 letih so igrače v bistvu v 12, torej od 19 letih v 12 primerov bile na prvem mestu nevarnih proizvodov. Tako da mi izhajamo iz tega, kaj se dogaja na trgu in kaj so izboljšave za naprej, kako se delajo izdelki, to pomeni, da se izdelki delajo varni za uporabnika, varni za potrošnika. In iz tega izhajamo varnost na prvem mestu, potem pa še naprej pa krožnost in tako naprej, kar bom tudi malo povedala malo kasneje več o tem. Tako da v bistvu izdelki, ki se tam na Safety Gate lahko tudi namreč spremljamo, torej kakšni izdelki se objavljajo kot nevarni, to je recimo zelo dobro pogledati, ali pa na spletni strani zdravstvenega inšpektorata, kar vidimo, kaj v bistvu se dogaja na trgu. In vzrok tveganje o obveščanju nevarnih proizvodov so na prvem mestu poškodbe, v večini primerov poškodbe, na drugem mestu kemikalije in na tretjem mestu zadušitev. To pomeni, mi že v začetku, ko štartamo, ko izdelujemo igračo, kakšno igračo bomo delali? Varno, skladno z zakonodajo, uredbo o varnosti igrač oziroma direktivo in tudi z upoštevanjem seveda skladno z vsemi standardi. To je v bistvu bistveno. In potem gledamo celotni razvojni cikel izdelave igrač, to pomeni od ideje, torej skice, ideje, izdelavo prototipov, testiranj, marketinga, embalaže, prodaje in na koncu torej ponovne uporabe in zavrženje igrač, če vzamem celotni razvojni cikel, igrače do zavrženja igrače v smeti, kar pa tega naj bi bilo pa čim manj, v skladu s krožnim gospodarstvom. Tako da toliko. Zaenkrat pa potem se še vključimo, ko boste še imeli kakšno vprašanje. Najverjetneje skozi ves postopek oziroma potek, da pride sploh do izdelave, je najprej, ne vem, s vami nek razvojni psiholog, pa potem se testira to klinično, ne vem, z otroki, ne. To verjetno ne. V bistvu stranke različno povprašujejo, so v različnih fazah. Nekdo že izdela, to pomeni, nekdo ima samo začetno idejo in nas kontaktira, kaj je potrebno vse narediti. In potem nekako skupaj pogledamo, kaj je treba od začetka pa do konca, do prodaje na trgu, do CE oznake, ki gre, narediti. To pomeni, dokumentacijo, obvezno dokumentacijo, ki je po zakonodaji, z testiranjem, ki je potrebno, in nazadnje s oznako, da je igrača skladna z uredbo oziroma varna za dajanje na trg. Tako da v bistvu... Pa to so patentirane zadeve ali imate, kako je s tem? Ne, to bo v bistvu, kar se pa tiče pravne zaščite, je ena med faz tukaj, tako da v bistvu, če bi nekdo želel zaščititi izdelek kot model, intelektualno lastnino, tako patent, torej to blagovno znamko, zato obstaja, to pomeni urad za intelektualno lastnino oziroma na EU ravni, obstaja ta inštitucija, ki to v bistvu torej prikazuje, ureja oziroma imaš tam možnost prijaviti svoj izdelek za eno od teh možnosti. Tako da intelektualna lastnina je ena izmed faz. To pomeni, mi lahko damo, ne zaščitimo izdelka, v nobenem primeru ne blagovne znamke in ga damo na trg. Brez tega, Razumem. Pri vas obstaja kakšna izposojevalnica igrač in pa didaktičnih materialov? Ne, pri nas zaenkrat še ne. Lahko pa vam jaz povem, pri nas v knjižnici pa obstaja, in sicer Zveza društev slepih in slabovidnih razpolaga z več kot 200 igračami, pa družabnimi igračami, pa didaktičnimi materiali za izposojo. Izposodi si lahko zadevo čisto vsak, od babic, dedkov, ne vem, stricev, tet, izbira se lahko med igračami za najmlajše, pa potem že za malo večje miselne igrače.
in celo za generacije, ne vem, družabnih iger, se lahko res zadeve izposodi tukaj. Moram se pohvaliti, da smo si letos zadali veliko nalogo, pač bomo prilagodili 5 novih iger in apeliram na vse, ki bi lahko kakorkoli pomagal v tem procesu, a ne? Mogoče tudi gospa Klavdija za vas kakšna poslovna ideja tukaj začne delovati, da bi prosili in se zahvalili za katerokoli pomoč okrog prilagoditev teh novih 5 zadev, se pravi novih iger in igrača, ne? Ja, v bistvu, to je že ta del krožnega gospodarstva, torej menjava, ponovna uporaba, popravila, ne? To je tako, če govorimo o torej, področju igrač, same industriji igrač, se v bistvu vedno bolj govori o tem in se tudi mora, skladno zakonodajo, ne, prihajamo o odpadkih, je potrebno torej odpadke zmanjševati, ne, čim bolj, tako da v bistvu se na tem področju igrač tudi po svetu, in že pri nas tudi po svetu, res vzpostavljajo primeri res dobrih praks. Tako da v bistvu mi smo začeli z enim projektom, v bistvu res bolj, torej nimamo projekt kot prijavljen projekt preko Evropskega socialnega sklada, recimo, ali pa drugih skladov, ampak smo začeli samostojno z Centrom ponovne uporabe, pa z Šparom Slovenija. Tako da v bistvu imamo rabljene igrače, ki jih v bistvu ali prodajamo na trgu oziroma dobrodelne namene namenjamo in tako omogočamo krožnost. Tako da to, kar ste omenila, res je super pohvalno, čim več menjav, da igrače pridejo pač v krožnost. Tako da v bistvu, če vemo, da se, to pomeni izhajamo tudi iz tega, da prodaja igrač se v svetovnem merilu se veča. Če gledamo nek statističen podatek, da v letu 2021 z 240 milijard ameriških dolarjev prihajamo na leto 2028 na 230 in da to 7,30 letna, recimo v upoštevanju letne ravni rasti, bo nastajanje odpadkov tudi vedno več. In če pogledamo, torej 2017, 2018, 2019 leto, je bila nekje 22,30% rast, ne, igrač v svetovnem merilu. Tako da igrače proizvajajo se vedno več je tudi odpadkov, tako da tudi rešitve so dobrodošle, ne, v tem, kako zakrožiti igrače čim bolj, ne, da ne nastajajo odpadki. Ja, ker jaz sem razumela krožno gospodarstvo v smislu, da je celotna zadeva do izdelave na slovenskem prostoru, pač laik, jaz kot jaz, ne, sem mislila, da v tem smislu pomeni krožno gospodarstvo, ne samo, da gre na vse povprek, da je dostopno za vsakega, ne. Kam pa vi dajete zadeve potem izdelati? Slovenskim podjetjem ali se to dela, ne vem, z nekimi zunanjimi izvajalci izven meja, ali kako? Je to povsem slovenska igrača? Torej, zdaj govorimo o novih igračah. Ja. Če v bistvu ima nekdo neko idejo, pač o izdelavi, lahko da že ima svojega, recimo, če govorimo o leseni igrači, izdelava lesene igrače, nekdo že ima pač, ima že mizarja, oziroma te proizvodnjo, ne, kjer bo to delal, nekdo pa nima, tako da imamo nekaj kontaktov mizarjev oziroma proizvajalcev, ki se ukvarjajo s tem, da lahko naredijo igračo, ne. Ja, tako da v bistvu ta mreža, a ne, pri nas podporna je zelo pomembna, ker imamo na različnih področjih različne ponudnike, a ne. Zdaj pa takole, gospa Aksinja, da vas spet nazaj povabim k besedi. Tipanke v vsako slovensko knjižnico, to je bil vaš projekt, v katerem ste sodelovali. Vi se ukvarjate s problematiko slepih in slabovidnih, ne vem, od 1988, kakor imam jaz podatek. Vi, ko dobite idejo, kaj bi bilo dobro, da služi tudi slabovidnim in slepim, stopite do Inštituta za razvoj igrač, če gre prav za igračo ali kako
delujete, ko dobite vi idejo? Aksinija, gospa Kermauner, vi imate sedaj tale vaš mikrofonček ugasnen. Se slišimo? Ja, Dober dan. se opravičujem, nekaj mi je nagajalo, ja. Ampak slišali ste pa moje vprašanje? Ne, nisem, ker mi je nekaj prekinilo, vmes prosim, če ponovite, Nika. V redu, jaz vem za vas, da ste sodelovali pri projektu z naslovom Tipanka vsako slovensko knjižnico, a ne? Mi vas poznamo, da sodelujete in ste vključeni v delih oziroma v svojih delih se ukvarjate s problematiko slepih in slabovidnih. Po podatku od 1988, pa me zdaj zanima, ko pridete vi do ideje, katera igrača bi pa bila tudi primerna, da jo dobi v roke vsak mali slepi ali slaboviden, ali takoj stopite v kontakt z Inštitutom za razvoj igrač ali kako? Ja, to pravzaprav je bil kar en hecen začetek. Namreč, ko sem jaz začela delati s slepimi, sem ugotovila, da seveda primanjkuje igrač, primanjkuje iger, čeprav, kot ste že sami rekli, Zveza slepih je tudi že takrat, pred 30 leti, veliko naredila na tem področju, na primer prilagojene Človek ne jezi se šah in tako naprej, to je bilo še vse obstajalo. Ampak potem so pa, ko sem začela poučevati na Pedagoški fakulteti v Kopru, se mi je pa zdelo smiselno, da svojim študentom dam nalogo, da naredijo za izpit kaj konkretnega. In so začeli izdelovati tudi igrače, neodvisno zdaj, katere smeri so bili, ker je to podiplomski študij inkluzivne pedagogike, večina jih je bila vzgojiteljev. Vzgojiteljic, če bolj natančno povem, a ne, ženskega spola. In so se pojavljale igrače, ki so bile prilagojene slepim, take, da pravzaprav sem bila jaz prav vedno znova presenečena nad pravzaprav motiviranostjo in pa nad tem, kaj so se vse spomnili prilagoditi, res. Tako da smo pravzaprav začeli sodelovati z Muzejem novejše zgodovine Celje. To se pravi, to je bilo že leta 19 s Hermanom in Brlogom, to je bila gospa Jožica Trateški, in smo takrat že postavili stalno razstavo prilagojenih igrač za slepe in slabovidne, seveda to je vse ročno izdelano, ampak to je v bistvu v tem delu Evrope prva razstava in edina, jaz mislim, stalna, govorim o stalni razstavi, ki je dostopna pravzaprav vsem otrokom, slepim in polnočutnim, da pridejo tja, velikokrat se obiskujejo pač ta Hermanov Brlog, si zavežejo oči in skušajo igrati, na primer, Človek ne jezi se ali pa kaj podobnega z zavezanimi očmi, kar je posebna izkušnja. Šele kasneje smo začeli sodelovati z gospo Klavdijo, ampak tukaj se pravzaprav moja pot pa kar malce konča, ker hkrati je težko biti mentor študentom in vse tako, da bi pa še nadzorovala, kako bodo igrače prišle na trg, to je pa že preveč, a ne. Tako da, če se mi zdi neka igrača, ne vem, zanimiva za trg, potem se z gospo Klavdijo nekako sva v stiku, ampak kaj več pa seveda ni več v moji moči, bom tako rekla. Gospa Kavšek Vrhovec, kako pa je pri vas? Izkušnje z inštitutom imate? Boste podelili z nami kakšno zadevo, prosim? Ja, seveda, z veseljem. S kolegico, ki je tudi logopedinja, smo v bistvu načrtali eno tako posebno igračo, lutko z imenom Gingo. In to je ena taka lutka z zelo gibljivim jezikom, z odpirajočimi se usti, velikimi usti, ne? velikimi usti in to v bistvu je nastala iz potreb v praksi, a ne. Zdaj, v tistem času, ko sva midva načrtali to lutko in iskali nekega, v bistvu iskali sva čisto svojo pot, a ne, kako to v bistvu pripeljati na trg, a ne. Ja, razumem, brez mecenstva, razumem. Brez vsega, tako. Da. V bistvu porodila se je ideja, porodilo se je, to bi midve imele zase kot v svojih ambulantah, a ne. Vemo, kaj bi s tem naredile in tako naprej, tako da sva
po skoraj letu dni našli neko šiviljo, ki nam je to naredila nek prototip in na tej točki v bistvu se je zadeva začela graditi, a ne. In potem, ko sem iskala na spletu, kako bi zadevo izpeljali naprej, so se odpirala nova vprašanja, ne, v smislu CE oznak, torej primernosti igrač in kako pridobiti vsa ta dovoljenja, tudi kdo bi to proizvajal v Sloveniji, a ne, ali v tujini, skratka. In tako sem naletela v bistvu tudi na spletno stran v Inštitutu za razvoj igrač. Takrat so se z gospod Klavdijo že zelo povezali in v bistvu nisva začeli čisto od začetka, ker sva imeli že malenkost s kolegico utečeno pot, že nekaj zbranih informacij, ampak gospa Klavdija, ne, nama je pomagala potem z nasveti in povezovanjem, mreženjem, podajanjem informacij, da sva lahko zadevo potem pripeljali na trg, a ne. Jaz vas poznam, vi ste logopedinja moje hčere, da povem, za ostale pa še povem, a ne, malo vas, a ne, to bi bilo tudi fair, da vas spoznajo še, vi ste zaključili študij na pedagoški in imate bogata znanja in praktične izkušnje z področja komunikacije, govornega in jezikovnega razvoja. Sodelujete pa tudi z pediatrijo oziroma specializirano pediatrično bolnišnico, a ne? Res je, jaz sem predtem delala v eni otroški bolnišnici, torej kjer sem obravnavala otroke, ki so imeli večje težave v razvoju, skratka ali posamezne diagnoze, razvojne težave, torej to so tisti otroci, ki tudi ne govorijo, ne razvijajo verbalnega govora ali pa ga razvijajo zelo kasneje ali pa potrebujejo tudi kakšne druge načine komunikacije, torej da se jim v prvi fazi, da bodo lahko sploh komunicirali, ponuja druge oblike, kot so recimo določeni simboli, torej določene komunikacijske knjige, določene tudi, bom rekla, aparature, naprave, kjer lahko usmerjajo potem kjer lahko usmerjajo komunikacijo s pogledom, z očmi in se potem zavrti določena beseda, določen stavek, a ne, z določenimi stikali, skratka, zelo, zelo široka paleta, a ne. Komunikacija obstaja in to je neki daljši proces, da se do take komunikacije pride, a ne, seveda pa vedno se izhaja iz otroka, torej kaj otrok zmore, kaj otrok, katere končine ima proste, skratka, na kakšen način bi lahko komunikacijo upravljal in tako naprej, a ne. Tako da vedno se, ampak bistvo je na začetku, bistvo so igrače, zakaj bi otrok sploh komuniciral, a ne. Ponavadi v bistvu želijo komunicirati zato, da pridobijo nekaj, kar jih pritegne, ne. Ali je to dobra hrana ali je pa to neka igrača, a ne. Otroci se želijo igrati in iz tukaj v bistvu, prav iz tega naslova, ne, torej v moji 4-letni praksi, a ne, dela s temi otroci, v bistvu sem gledam na igrače mogoče tako zelo široko, no. Ne gledam samo, kupi se igračo, izvoli, tukaj jo imaš, a ne, ampak se vedno gleda to igro ali igračo, kako bi se jo prilagodilo za posameznega otroka, kaj ta otrok rabi, a ne, torej kako tudi gleda se široka paleta, a ne, teh igrač. Mogoče nekomu neka zadeva všeč, nekomu druga, torej in kaj bomo okoli te igrače skomunicirali, a ne. Torej, kaj se bomo o tej igrači pogovorili in tako naprej, tako da, ja, sem delala tudi s temi otroci, no, tako da vse pa je to neki preplet in neke izkušnje, ki te potem pripeljejo tudi do neke take ideje. Bom rekla za vse 3 vprašanje. Imam prav, če rečem, igrača je za otroka življenjska nujnost, pač igrača ga pomerja, z njo razvija svojo, ne vem, ustvarjalnost in svojo osnovno orientacijo. In v bistvu z igračo to je njegov lahko tudi prvi socialni stik, ne? Ali bi morala reči z
da je igra za otroka življenjska nujnost, ne? Ker meni je to dvoje igra pa igrača, moramo kar razdelati po moje, a ne? Sploh pri otrocih z okvarami, ne vem, vidnega zaznavanja, a ne? Pa ti ljudje oziroma ti otroci pa morajo nujno biti deležni teh vseh usmerjenih iger in igrača, ne? Ja. Lahko kar ena in druga in tretja kaj popravite, prosim. Res Hvala. je, v bistvu jaz vedno gledam, na kateri razvojni stopnji otrok je, a ne. Sprva bom rekla otrok, ki, bom rekla, še nima zmožnosti neke interakcije, vstopati v neko igro ali da bi igro povabil neke vrstnike ali kaj takega, a ne. Potem verjetno smo nekje še na osnovni, se še učimo neke komunikacije ali pa smo na neki prvi ravni, a ne. In ponujamo igrače za to, da, vsaj v mojem primeru, zdaj z logopedskega vidika govorim, a ne. Torej ponujamo igrače, in se z otrokom poigramo, da dobi neki interes, neko motivacijo, neko potrebo, da bi to igračo zahteval, da ponudimo dve igrači, pa da otrok mogoče naredi možnost izbire. Torej govorim za tiste otroke, a ne, ki so res še neverbalni, ko še ne zmorejo kakorkoli, a ne. Seveda, ko pa enkrat zaznajo, a ne, ko dobimo njihov odziv, da si to igračo želijo, potem pa preizkušamo uporabnost te igrače, a ne. Torej, kako jo uporabiti, kaj se s to igračo naredi, in seveda jo lahko zapeljemo tudi v igro, a ne. Torej, kasneje bomo rekli, lahko to igračo ali pa več igrač skupaj zapeljemo tudi v neko socialno igro, v neko, mogoče se že govor razvije, mogoče se druge vrste komunikacije priklaplja zraven in potem se zadeva razširi, a ne. Gospa Ksenija Kermauner, jaz mislim, da je to vprašanje za vas. Najverjetneje je najbolj prav za slepega in slabovidnega mladega, pač se pravi otročka, najbolj prav, da so igrače pač najbolj, ne vem, nazorne in pač, tako kot je logopedinja povedala, vzgojno in psihološko primerne. Kako pa je recimo z vašimi študenti, a ne? Vi, ko date za nalogo za izvesti oziroma narediti neko stvar za slepega otroka ali za slepega odraslega, ker tudi odrasli naj bi se zmeraj igrali otroka v sebi ohranjati in tako, a ne? Kako pa vi to naredite v tem okolju študentov? In date ta navodila nazorno ali oni sami, tako kot ste prej rekli, da ste bili zelo prijetno presenečeni, koliko so pokazali pač. Ja, jaz zahtevam od študentov seveda, da ob tem izdelku naredijo tudi seminarsko nalogo. To so dostikrat kar zahtevne naloge za izpit. To pomeni, da morajo preštudirati vso teorijo, kar se tiče same igre, igrač, poleg tega pa tudi to pedagoško prakso, na primer tip, ki je pri igrači zelo pomemben, sluh in tako naprej, to se pravi preostale čute. Tako da oni imajo eno teoretično podlago, znanstveno, ne, bom rekla znanstveno, morajo imeti, preden se lotijo. Zelo zaželeno pa je pri izpitu, da naredijo evalvacijo. Zdaj to seveda najboljše je slepim ali slabovidnim otrokom, ker se vemo, ne, vedno rečemo nič o slepih brez slepih, pa tudi vemo, da delamo igrače, tipanke in tako naprej vedno z očmi. Nam so pač prvenstvene oči in dostikrat, tudi sama sem se zalotila, da potem, ko sem potipala neki izdelek, ki je bil namenjen slepim, sem ugotovila, da je neuporaben, ravno zato, ker sem ga delala z očmi. Torej, vedno jim rečem, ne, tudi sami preizkusijo, preden dajo, pri evalvaciji se pa dostikrat pokažejo kakšne napake, ki jih seveda lahko popravijo. Tako da to tudi sami, na primer v samem študiju gremo skozi tečaje orientacije in mobilnosti, kjer morajo celo popoldne preživeti z zavezanimi očmi. Gre sicer prvenstveno hoja z belo palico, cilj
in spremljanje slepega, ampak vseeno vedno povedo, da je bila ta izkušnja taka, ki jim je omogočila tudi kasneje izdelavo predmetov, ker mislim, da res ne predstavljamo. Vid pravzaprav vse čute povozi pri videčih in zato je zelo težko preklopiti v to. Mogoče še na prejšnje vprašanje odgovorim, ko ste rekli igra in igrače. Meni se zdi, da je igra tista primarna zadeva, ker se mi zdi, da tudi če ne damo otroku igrače, bo pa nekaj drugega našel. Bo pa našel vejico, pa se bo z njo igral, pa bo našel kamenček, pa se bo z njim igral, ne. To se pravi, je igra izjemno pomembna in po mojem kar prirojena že otrokom. Potem imam tudi pripombo, da se premalo igramo. Na primer, prvi razred so obljubljali, kako bo to super, ko bodo šestletniki prišli v razred, se bodo samo igrali, danes vemo, da je to popolnoma drugače. Čisto. Realnost je precej bolj kruta, če lahko tako rečem. In vedno tudi svojim študentom rečem, dajte se igrati, dajte, ko boste v razredih, dajte se skozi igro, dajte osvajati znanje, ker je dokazano, da se ne vem kolikokrat bolj zapomni stvari, ki so skozi igro usvojene, in poleg tega ne se ne bojijo veččutnih igrač, a ne, ker pri nas govorimo o veččutnih igračah, ki spodbujajo tip, sluh in tako naprej, vonj, zato ker si večkanalno tudi boljše zapomniš. Tako da tukaj bi morali našo šolo pošteno spremeniti. Zdaj se učijo faktografskih podatkov, ki jih seveda hitro pozabijo, medtem če pa nekaj izkustveno vemo, a ne, se naučijo, je pa to nekaj drugega. In to vidim tudi pri svojih študentih, mi še čez leta rečejo, da tega izpita niso nikoli pozabili, ker so naredili nekaj konkretnega, medtem ko če bi pa obkroževali A, B in C, bi pa pozabili v 3 mesecih, kot vemo, a ne. Ja. Ja, tukaj bi se še jaz vključila, Izvolite. se zelo strinjam z vami, ne, ker tudi v logopedski terapiji, zdaj v večini, ko delam z otroki v tipičnem razvoju, a ne, torej lahko je to 5-6-letnik, a ne, ko mu ti omeniš, torej jaz ne rečem, a greva zdaj pa vaditi ali pa zdaj bova ampak kaj se bova pa danes igrala ali pa katero igro bi pa danes izbrala, a ne. Torej, v ozadju nas terapevtov, a ne, je seveda neki zelo dobro zastavljen cilj, a ne, bomo trenirali sičnike, bomo trenirali šumnike, kakorkoli že, ampak zraven bomo pa, ne vem, metali kocko, pa se bomo pomikali s figuricami ali pa bomo skratka karkoli že, a ne, na različne načine te zadeve poskušali prirediti, a ne, in otrok velikokrat sploh ne zazna, da v bistvu vadi. Bistvo pa je, da pridobi s tem motivacijo, da dobi željo po igri, in na ta način potem tudi s to igro večkrat ponavljajo, se jo igrajo še doma in na različne načine in seveda potem je ta zadeva v uporabi in se stvari hitreje popravijo, a ne. Redki, bom rekla, so tisti otroci, a ne, saj obstajajo tudi otroci, ko, bom rekla, greš lahko z določenimi drugimi zadevami hitreje čez, ampak največkrat, bom rekla, ko jim omeniš igro, a ne, na to pristanejo, privolijo in si želijo še. Še enkrat vprašanje za vse 3, prosim. Razen, če imate še na prvo vprašanje, gospa Höfler, kakšno repliko? V bistvu tako, ne, igranje, igra, a ne, igrače, kot ste že predhodniki povedali, ja, v bistvu igranje in igra, v bistvu igranje in igrače so nekaj najstarejšega, najlepšega na svetu. Igra je nekaj univerzalnega, igrača v bistvu je pa kot del igre, a ne, oziroma igrača daje igri vsebino, a ne, če imam prav, a ne, in v bistvu vsak otrok potrebuje za razvoj igrača, zdaj kakršnakoli je, ali je to izdelana, ali so to palčke, ali kakorkoli, a ne, za normalen razvoj je igrača, torej kot pripomoček igri, a ne, da se otrok igra. Zdaj v bistvu, kar je z tega razvojno-psihološkega vidika, kot jo mi ponujamo tudi kot storitev, a ne, za igračo se določi starost otroka in seveda tudi namen, a ne.
To pomeni, starost otroka je obvezna, a ne, torej 3 plus ali manj kot 3 zaradi testiranja v laboratorij. Tako da v bistvu starost otroka je pomembna, ker potem tudi v bistvu namen igrače, a ne, kaj s to igračo otrok dobi, kaj mu koristi. Tako da, ja, z tega, to bi dodala. Hvala. Se pravi, grem nazaj. Vprašanje za vse tri, pa mogoče se bo tukaj gospod Brane But, ki je po izobrazbi psiholog, vklopil lahko tudi za svoje mnenje. Zmeraj v člankih in raznih strokovnih gradivih lahko naletiš na stavek, da za slepe in slabovidne otroke so primerne le dobre igrače. Ampak jaz, pa mislim, da za vsakega otroka so primerne le dobre igrače, ne? Kar izvolite? Mogoče se sam jaz na hitro navežem. Jaz se strinjam, tako kot recimo za knjige, ne? Za vse otroke so nujne dobre knjige, tako kot dobre igrače. Sploh ne bi smeli govoriti o ponudbi slabih igrač ali pa slabih knjig. Ja, mogoče se tudi tukaj jaz navežem, na trgu je res ogromno enih igrač, in izbrati v bistvu pravo igračo staršem recimo, staršem, ki mogoče nimajo tega vpogleda ali pa znanja, ali pa ne vejo točno, kaj iskati glede na potrebe otroka, je to res izjemno težka izbira, no. Tako da logopedi ali pa specialni pedagogi, psihologi, bom rekla, v svojih terapijah, že zelo znamo nekako balansirati med tem, da vsako igro ali igračo znamo tudi nekako prilagoditi, Vsekakor se pa strinjam s Klavdijo, da vsaka igrača rabi neko starost, ciljno skupino ali pa starostno skupino, Ampak moram reči, da pogosto, na primer jaz redko preberem navodila v igri, ker tisto preberem, ampak potem glede na zastavljen cilj, ki ga želim pri otroku, jo seveda prilagodim in pogosto uporabljam za 3 plus, tudi 6-letniki ali pa z mogoče mlajšimi, a veste, zelo, ampak to je terapevtska situacija, ki je zelo vodena in je malce drugačno od tiste vsakdanje domače uporabe. Zdaj bi pa gospod Brane But. Brane, izvolite, beseda je vaša. Hvala za izziv. No, tudi jaz pravim, da je pomembno, da je dobra igrač in to z vseh vidikov, od vzgojnega, glede na starost, varnosti in tako dalje. In ravno na to sem že prej imel namen postaviti vprašanje, verjetno bo bolj za gospo Klavdijo, kako je s to oceno dobra igrača, pa vaš inštitut te povezave, niti nisem rekel, ali še obstaja to podeljevanje tega naziva ali ne. Brane, preden gospa odgovori, vzeli ste mi vprašanje, to bi bilo moje naslednje vprašanje. Sito. Hvala. Vprašanje, glede te oznake dobre igrače. Glede vem se spremno je bila, zdaj pa nisem čisto počem. Kar izvolite. Ja, hvala za to vprašanje. Tega znaka ni več, oziroma pač torej podeljevanje te oznake, to pomeni že pred nekaj leti, se ukinilo, tako da tega ni več. Je sicer škoda, da nimamo, v Sloveniji, pač tega nekega merilnega sistema, kaj je dobra igrača, kaj ni. V svetu obstajajo razno razni znaki, kot v Nemčiji, v Veliki Britaniji, pač imamo po svetu, neke v bistvu oznake, ki se podeljujejo ob določenih kriterijih, merilih, ali je to eko, ali je to dobra igrača, ali ima neke druge prednosti. Skratka, ja, obstajajo te oznake, s tem, da v bistvu, ja, tako da nekaj sem še hotela povedati, da sem v bistvu šla izdrava, ampak bom, ker je veliko tega, veliko. Ja, v zvezi z varnostjo igrač,
je zdaj trend velikih odpoklicev, sploh če jo sprovedete vi celo zadevo? Kako je s to statistiko, gospa Klavdija, mogoče? Ja, v bistvu bi še navezala, zdaj sem se spomnila, slabe igrače, dobre igrače. V bistvu, ja, ni glede tega, kar je stališča stroke, a ne, kar se pa tiče stališča varnosti, a ne, ko govorimo o umikih pa odpoklicih s trga, pa seveda tukaj lahko rečemo slabe igrače, nekvalitetne, nekakovostno izdelane, oziroma kemijsko sporne, a ne, v bistvu zaradi večinoma tudi kemikalije, ne, to je veliko področje, iz kakšnih materialov snovi se delajo igrače, a ne, tako da v bistvu umiki, odpoklici, seveda se to v bistvu zdravstveni inšpektorati oziroma preverjajo, a ne, in potem tudi obveščajo o teh nevarnih igračah, v bistvu, ki so nekvalitetno izdelane oziroma se lomijo, se poškodujejo. Zato jaz vedno rečem, da zaradi izogib stroškov in izogib vsem težavam gremo rajši malo daljšo pot in izdelamo igračo res potem dobro, ki je testirana in je za na trg, a ne. Tako da v bistvu to bi nekako uvrstil kategorije slabe igrače, a ne, ki predstavljajo težave glede varnosti. Ja, tako da se objavljajo inšpektorati oziroma organi o nevarnih izdelkih, ki gre potem to na EU raven in tudi se potem obvešča v druge države in seveda nastajajo veliki stroški, ko je treba igrače umikati s trga, jih odstranjevati, tako da v izogib temu je res dobra izdelava igrače, skladno z zakonodajo, bistveno. Brane? Mogoče še en vidik teh varnih igrač, da opozorimo, tako imenovane pametne igrače, ne? Posebno iz Kitajskega, pa še drugod po svetu, ki omogočajo vohunjenje po stanovanjih, po zasebnosti in tako dalje, ne? To se izredno nažalost širi. Meni je to sporno tudi, ne? Da imaš ti medvedka, ki stoji na otrokovi nočni marci ves čas, a ne? Potem pa lahko pride do zlorabe in kaj se zgodi? Nek hacker, ali kako se jim tem ljudem reče, bo to shekal in bo v bistvu imel na voljo 24 ur na dan gledati tega človeka, ki ima to igračo, ne? O tem govorim, ja. Grozno. To je tudi velika nevarnost, a ne, Brane? Seveda. Ja. Kar, izvolite. Ja, hvala za to opozorilo. Sicer tega področja, teh raziskav in tega v bistvu res ne poznam, da se v bistvu sem že slišala, no, ampak nisem prebrala, tudi moram reči o tem, me pa zanima, si pa bom zdaj, hvala. Kar se tiče vpliv teh novosodobnih tehnologij, ne, to je tudi ena v bistvu zelo zdaj tematika, ki je tudi v bistvu kot opozorilo, recimo pri izdelavi, da se upošteva vpliv teh novosodobnih tehnologij, to pomeni vsa sevanja, luči, razne lučke dodajanje, ker že v bistvu dojenčka, z vrtenjem, recimo nad sabo, ko ima ta vrtel, kdaj, kako to vpliva na otroka, ne. Tako da v bistvu, ko poslušam strokovnjake, no, malo bolj imamo v okviru usposabljanja, predavanje, je v bistvu res to en velik problem in je treba tukaj upoštevati pri razvoju sploh elektronskih igrač, Zdaj, ljudje vsi ne vejo, da na Inštitutu za razvoj igrač imate prav gospo, ki je diplomirala iz kemije, ona pregleduje vse te kemikalije, ki so v igračah. Lahko povem, da se najverjetneje tudi v Sloveniji zgodi, da nekdo potrdi zadevo in kasnejši nek indic pokaže, da je zadeva, ki jo je otrok imel v ustih, vsebovala svinec, ne. To vem, da se je zgodilo pri Fisher-Priceu, oni so proizvajalci megalomani, a ne. Lastnik je podjetje Mattel,
oni so dali delati na Kitajsko. Kitajci, kljub temu, da so imeli navodila, so delali z nekimi nedovoljenimi barvami, z preveliko vsebnostjo svinca in so s tem prekršili vse varnostne predpise, pač vse to je nedopustno, In ja, takrat pa pridejo dvomi najbrž pri kupcu, vi, preden je to na trgu, vse preverite, gospa Höfler? Pač v bistvu igrača, ko se izdeluje, seveda mi ne pregledujemo, mi kot mi, Tukaj je v bistvu eno je dokumentacija, en del, tukaj se bolj mi vključimo, da pomagamo pri izpolnjevanju te dokumentacije. Eno je laboratorij, ki testira, ki presodi, kaj bo testiral, da bo igrača varna za trg. To pomeni, kaj je potrebno da testirati, katere teste je potrebno narediti, glede na pridobljene dokumente strani proizvajalca igrača. To pomeni, kaj je dostavil v laboratoriju, oni pogledajo in v bistvu naredijo neko ponudbo, kaj bi bilo treba testirati. In ta dokumentacija plus testiranje se da CE oznaka in naj bi izdelek varen za trg. Kaj se pa dogaja v ozadju, to pomeni primer s svincem, ki ste ga omenila, je pa seveda možnost več različnih vidikov je treba tukaj upoštevati. In sicer lahko, da so oni šli mimo zakonodaje, pa so uporabili cenejše materiale, da bi zaslužili. Ne vem pač, kaj je tukaj v ozadju, so prestali, ali pa da so bile, to pomeni testiranja, ki jih imajo, ta merila, da so drugačna kot jih ima pa recimo, ne vem, nek drug laboratorij, ker se je pa tam dalo testirati. Tako da v bistvu tukaj bi bilo treba res pogledati, kaj je bilo v zadju, da se niso testi prestali. Možnosti je pa seveda več. Vi upoštevate, se pravi, vsa pravila o varnosti igrač, ki veljajo za Evropsko unijo, in to vse potem pač plasirate človeku, ki je prišel do vas, Tako, z vsemi informacijami pač povemo, kaj je, in kaj bi bilo potrebno narediti. In potem pač, tako da to v bistvu, to pomeni, zagotovimo en komplet informacij, kaj je potrebno, da se da igraču na trg. Tako da z tega stališča tukaj je v bistvu varnost zagotovljena. Je pa res, da nekateri dajo CE oznake, igrače imajo, seveda, ker jih mi prosto damo, mi damo igračo CE, seveda na izdelek oziroma na embalažo, vendar, kakor vidimo, glede na odpoklice in omike, ni vedno tako, da nekateri dajo CE oznako kljub temu, da ni ne dokumentacije, ne, da niso testi narejeni, To pa pač je. In seveda to je ta pač še drug problem, ki v bistvu je, torej ena je fizična prodaja igrač, ena pa spletna prodaja. In v bistvu nadzor nad fizičnimi trgovinami pač, oziroma fizično, so v bistvu inšpektorat upravlja, medtem ko imamo že v spletnih trgovinah so že dani fajki v bistvu, kjer opravljajo e-nadzor nad igračami, ki v bistvu niso v skladu. To pomeni, da niso opozorila, neka merila so, kjer se to preverja. Tako da imamo in fizični nadzor in e-nadzor že uveden. Ja, obstaja pač seznam slovenskih standardov, ki se pač povzema evropske standarde, verjetno pa ta pravilnik o varnosti igrača, Zdaj pa tako, apropo dobri igrači, pa primerni igrači, imamo lahko tukaj pa za pogovor neprimerno igračo, pa zdravju škodljivo igračo. To je vse tamle, Kako? V bistvu je tako, da mi imamo tle direktiva evropska, direktiva o varnosti igrač, potem imamo pa mi uredbo o varnosti igrač in zakon o splošni varnosti in v bistvu mi iz tega, in potem se navezuje standardi, to pomeni, so evropski standardi, pač posebej skladno s to direktivo. Tako da pač treba je to upoštevati pri izdelavi. Ker imamo še dva znaka, eden od tega je EN71, glede tehnične plati igrače. Se s tem ste že vi srečevali?
na inštitutu? To pomeni, standardi so 71, a ne, ki so za igrače in to v bistvu se upošteva. Tukaj ni drugega, ne. 71 so v bistvu standardi za igrače, ne. Ja, ker CE nekako ne pomeni nujno kvaliteto igrače, ne, z vidikov, ne vem, funkcionalnosti, oblikovnosti in tako. CE oznaka se podeli, ko so izpolnjene vse varnostne zahteve. To pomeni dokumentacija izpolnjena in plus testiranje laboratorijev, potem pa mi lahko, ko imamo vse ta proces izpolnjen, si damo pa proizvajalec sam, da potegne spleta CE oznako, ki ne vem, ima določene pogoje, ne sme biti manj kot 5 mm in tako, a ne, ampak ja. Tako da v bistvu CE oznaka se podeli, ko so torej, dokumentacija izpolnjena, igrača testirana in narejena skladno s temi standardi, a ne, in na koncu si damo CE oznako proizvajalec. Zdaj imam pa takole, spet vprašanje, ne? Se pravi, se testira, vendar testira najverjetneje človek, klinično testiranje, odrasel. Glede, recimo, če prav svinec vzamemo, minimalne dozice svinca za majhnega otroka so pa kar smrtne, pri odraslem ne, in to je pa težko stati za tem, da je bilo klinično testirano, pa v bistvu ni možno, še dokler to ni pri končnem uporabniku, to je pa majhen otroček, a ne? Ja, v bistvu, torej, zdaj, če se navežemo na laboratorija, ne, to je že področje laboratorija, tam v bistvu glede na pridobljeno, torej mi imamo nek material, ki si ga zberemo za igračo, a ne, in za vsak tak material je potrebno pridobiti dokumentacijo. To pomeni, iz česa, prav zaradi tega, a ne, iz česa je narejen ta material. Aha, svinca ima recimo tudi, torej nekatere kemikalije so sploh prepovedane, a ne, ampak ja, recimo formaldehida ima toliko pa toliko, a ne, mi iz te dokumentacije, ki jo prejmemo od tega proizvajalca, ki nam je prodal, ne vem, kovinsko palico, ki jo bomo uporabili, a ne, pri igrači, mi moramo pač dobiti to dokumentacijo, da vemo, kakšne so snovi torej v materialu. In zaradi tega se izdela poslovnica in tukaj iz tega razberemo vse. In zaradi tega, če pride do tožb in tega, a ne, to pomeni, nek otrok se je okužil, ne vem, je dobil alergije. To pomeni, mi smo zavarovani, mi smo pogledali svoje strani, ko smo dali igračo na trg, da je ta igrača varna. A ne, to pomeni, toliko pa toliko je testirana je bila, mi vemo, kaj je v materialu, koliko je tega. To pomeni, da lahko da je otrok dobil alergije od nečesa drugega, ne od tega. A veste, kaj mislim? Mi se zavarujemo s tem in smo varni, če pride do česar koli, Bog ne daj, pride res zato pa res smo v procesu natančni in čim bolj pozorni na to, da damo igračo varno na trg. Sej, v Sloveniji obstaja organ za nadzor teh, če je vse v skladu z temi varnostnimi zahtevami? To je zdravstveni inšpektorat. To je vse zdravstveni, Ker medtem, ko tale znak dobra igrača, pa vem, da je v Sloveniji podeljevalo tole Ministrstvo za šolstvo in šport, ne? Ja, kolikor jaz sem se jaz sem na spletu prebrala zaradi sredstev ukinilo, no, sredstva so se namenila nekim drugim stvarem, ne, ampak se pravi, da ne bom podala netočnih informacij, to je malo tako, recimo, kar sem prebrala na spletu, no. Ker dobra igrača poimenovanje, to je že obstajalo v Jugoslaviji, ne? Ja, seveda so se stvari z EU, vstopom EU in torej globalizacijo, a ne, tudi spremenile, ampak ne glede, so ti znaki, a ne, sigurno dobri, ker dajo neka merila, a ne, res kot neko sito, da je ta igrača res dobra in primerna za neko določeno razvojno starost otroka in tako naprej. Kako pa je z, recimo, zdaj smo malo prišli do zdravstveno-higienskih ocen, ne? A to tudi vi delate na inštitutu ali se poslužujete, ne vem, spet NIJZ-ja, ne vem, kako je s tem? Se pravi, kar gre
kaj v zvezi s higieno, higienske zadeve, v bistvu vse v laboratoriju. Mislim, vse, kar je v zvezi s temi testiranji, ne vem, da so kakšne škodljive stvari, ali pa da je v bistvu, ne vem, zaradi pršic, mogoče ali pa karkoli, ne vem, vse v bistvu opravlja vse v laboratoriju. Z njimi se povezujemo. Gospa Kermauner, da se malo dotaknem nazaj zadeve, ki sva enakega mnenja ravno, da ste mnenja, da bi šolstvo bilo treba kar malo reformirati, ne? Recimo tehnika in igrače, to je zelo blizu in je zelo malo v osnovnih šolah, ne? Ja, prav gotovo tukaj manjka ogromno stvari, ne samo igrače same, ampak, tako kot sem prej rekla, predvsem igra, ne. Mogoče bi pa vseeno tukaj omenila, ko smo se že prej pogovarjali o izdelovanju igrača, ne. Ena moja študentka Ina Sulič je, ko je hodila k meni na predavanje in sem jaz stalno govorila o igračah in tako naprej, je pa potem svoj kolektiv učiteljev, sodelavcev nekako res zainteresirala za izdelavo igrač, pa tudi tipank, tako da so oni kar 2 leti na tej osnovni šoli z italijanskim govornim jezikom Pier Paolo Vergerio il Vecchio iz Kopra so izdelovali igrače in se mi zdi, da tudi na ta način je malce zbudila otroka v notranjosti teh svojih sodelavcev, da so se posvetili v svojem prostem času izdelovanju igrač za slepe, ne. Bila taka lepa gesta in se mi zdi, da se je kolektiv kar pomladil. In potem je pa nekako po vzoru enega mojega kolega iz Francije, smo pa potem tudi Zavod za prestajanje kazni Koper angažirali, da so izdelovali igrače. Sicer to spet ni bila ne vem kakšna kakovost, ampak je bilo več ciljev tukaj, ne. Dobili smo več igrač, ker problem teh na roko izdelanih igrač je to, da so večinoma v originalu ali pa mogoče še v duplikatih, drugače pa ni to industrijska izdelava, ampak tukaj seveda so oni uživali, ker so delali nekaj dobrodelnega, svoje spretnosti so nekako izboljševali in še dobili smo cel diapazon igrač, ki smo jih potem razdelili od centra Iris do recimo Cirius Vipava in tako naprej, tam, kjer otroci potrebujejo take posebne igrače, ne. Tipne, slušne in tako naprej. To samo toliko vmes, da ne bom pozabila. Bi pa še nekaj z eno temo mogoče, ko imam priložnost, ker ste prej rekli, to kroženje. Jaz sem bila zdaj pred nekaj dnevi sem bila na Nizozemskem in sem bila ravno v času, ko je bil kraljev rojstni dan in takrat imajo oni navado, da po celi državi organizirajo sejme rabljene opreme in to je največ je v bistvu igrač. In to vsi otroci prinesejo svoje igrače, jih očistijo, uredijo, tudi kakšno igrico pripravijo ob tem, tako da sem nakupila za svoje otroke, za svoje vnuke cel kup enih igrač po 1 evro, 50 centov in tako naprej. In to v bistvu res kroži in oni imajo tudi drugače, ne samo za ta kraljev rojstni dan, ampak tudi drugače zelo veliko teh second hand trgovin, kjer lahko kupiš pravzaprav vse, a ne. Od opreme stanovanja, predvsem pa teh igrač, pa iger, pa stvari za prosti čas. Tako da to se pri nas sicer že dogaja, ampak mogoče bi po vzoru Nizozemske res lahko še bolj cirkuliralo, krožilo te stvari, ke vemo, da jih imamo res ogromno, da jih mečemo stran in vsi imamo te praholovce in igrače, ki jih ne potrebujemo. Moji vnuki jih imajo toliko, da jih sploh več ne kupujemo, ne smemo več kupovati za rojstne dneve, ker so zasuti z njimi in potem nimajo več vrednosti te igrače, žal, ne. Žal, ja. Takole je, jaz bom povedala iz lastne izkušnje, da moj prvorojenec je bil v razvojni ambulanti obravnavan, ni važen razlog, in tam, je pa specialistka mene poučila, jaz sem bila, pač on je bil moj laboratorijski zajček, moj sin, jaz pa pač vajenka, kako s toliko majhnim dojenčkom to vse
delati, ravnati z njima, ne? In mene je ona poučila o psihopedagoški ustreznosti, ta strokovnjakinja razvojni, in moj sin je do 12. meseca, do svojega dopolnjenega 1 leta, je imel točno samo 11 igrač. Jaz sem se res držala kot pijanc plota teh gospejnih priporočil, ker ona je le v razvojni. Imela sem jo imam še danes za res na piedestalu. In jaz vem, ja, ta zasuto, zdaj, ko so prišle Lego kocke, ker je pa že toliko star sin, je to se norca že moram delati, da bom vse prodala, ker je tega preveč zasičen sin in potem ga nič več ne zanima, ne? In s tem se tudi on, ki ima toliko na voljo, je zdaj kar ne posveti se najbrž tudi toliko tej določeni igrači, ne? In tukaj je pa ta že kar psihološka neustreznost, ali kako? Jaz sem ravno govorila z enim mladostnikom, jaz sem ga malce spraševala, je bila druga tema, ampak me zanima seveda, kako čustvujejo in doživljajo svet mladostniki. Sem rekla, kaj je najhujše pravzaprav? Je rekel, prevelika možnost izbire. Da. To velja pravzaprav za vse, a ne? Za odrasle, za trgovine z živili, predvsem pa za igrače, ker kaj pač smo, otroku kupimo igračo, ne? Za rojstni dan, ne? Namesto, da bi, no. Grozen, odraslemu pa kar Nova tema. eno steklenico, ne? To je grozen meni, ta stereotip, kaj je za darilo dati, če nisi se posvetil, ne, obdarovancu. Jaz imam srečo, da lahko podarjam svoje knjige. Jaz vedno vse honorarje zapravim za to, da svoje knjige nakupim in potem jih nesem namesto flaše nesem knjigo, tako da tudi stereotip. Jaz pa ne pustim tudi možu 15 let, on več ni izročil steklenice nikomur. Meni to ni. Ja. Zdaj pa mogoče, če smo mi nekako ta poljudno-znanstveni del obdelale, mogoče ima kdo od vas, gospodje, gospe, kakšno vprašanje, za katerokoli dam? Brane se nekaj smeješ, dobro, da ga imamo na mute. Ne. Dober. Noben nič. Že lahko jaz nekaj povem, ker smo bili pač na to temo krožnosti, no. Prosim. Več kot 90% igrač, če gledamo svetovne merilo, je plastični. Od tega se jih 80% odvrže, sežge oziroma odvrže v smeti, a ne, dejansko tako nekako raziskave kažejo. In če jaz gledam po teh naših, recimo zdaj, ko smo se zapeljali nekako v ta projekt, poskusno, a ne, kako bo tudi reakcija ostalih in tako manj spremljamo, da v bistvu dobimo dejansko skoraj nove igrače. Igrače z etiketami, nove. A veste, kaj mislim? Da res v bistvu, ko imamo mogoče predsodek o rabljeni igrači, ampak dejansko otroci, govorim tam, kjer so igrače, kjer jih je veliko, kjer so gospodinjstva zasičena z igračami, teh je kar, ne morem reči točno, zdaj nisem nobene take raziskave brala, ampak tako, kakor se mi pogovarjamo kar veliko, med sabo mamice tudi, in da tudi raziskave kažejo, da mogoče malo spromoviram to krožnost, da v bistvu število igrač vpliva na kakovost igre, da to pomeni več igrač, manj kakovostna igra. In da tudi v bistvu, če navežem nered v prostoru, to pomeni, ko otroci namečejo igrače, pa se še v bistvu oblačila in tako, to govorim pa o nepospravljenih sobah, s polnimi igračami, recimo teh je na slikah, kako sem jih gledala največ, od oblačili največ igrač, da v bistvu povzroča stres pri otrocih, se tudi pri odraslih nered, to je kar nekaj raziskav na to temo, tako da ja, dajmo zakrožiti, si izmenjavati, podariti, predvsem pa je tudi kar nekaj dobrodelnih akcij, mi jih izvajamo vsako leto v koncu leta, in moram reči, da torej ena je krožnost, ena je pa ta energija, te dobrote, povezanosti, res pa izjemna, in to podarjanje dejansko
novih igračk v gospodinjstvu, če rečemo, da v večini primerov redko katera je res izrabljena, obrabljena in da se tukaj sčistijo in dajo naprej, je pa ta energija pol dobrodelnosti res izjemna. Ja. Zdaj bom pa jaz, Braneta, vprašala, boste džentelmensko odstopili besedo gospe Petri Kavšek Vrhovec ali želite prvi biti Ne bom v vrsti? drugi. Ne boste drugi? Bom second hand. A boste second hand? Ja. Petra, izvolite, hvala. Zelo na kratko, hotela sem samo povedati, da se res strinjam, kako je preveč teh igrač v posameznem domu. In da tudi pogosto se dogaja, da ko prihajajo starši z otroki na terapijo, recimo, če si vzamemo, da si zvizualiziramo enega 3-letnika, ki ga starši opišejo, da slabše govori, da ga ostali ne razumejo, in kaj zdaj narediti. Torej, takrat se pogosto pogovorimo, kaj se dogaja v domačem okolju, kaj se dogaja z igračami, koliko starši namenijo za pogovor oziroma kako se starši vključujejo v otrokovo igro. In pogosto je tudi ta moj nasvet, da odstranijo večino igrač, torej da jih menjajo na določen čas, da igrače ostajajo zanimive. In kot druga stvar, da se vključujejo vsaj 15 do 20 minut na dan v otrokovo igro. Torej, frontalno nasproti otroka in da poskušajo v bistvu se vključiti v igro, se zraven pogovarjati, poudarjati določene, bom rekla, daljše ali pa določene besede, ki jih otrok napačno izgovarja, torej da samo za otrokom ponovijo. Ampak seveda, če bo to samo enkrat na teden, 15 minut, potem otrok teh fraz ne bo obdržal, teh besed, teh fraz in teh zadev. Zato je fino, da se v bistvu teh iger potem poslužujemo dalj časa, iger ali igrač, kakorkoli že, iger v tem primeru, da v bistvu se starši vključujejo, recimo vsakodnevno 15 do 20 minut na dan, določeno igro zapeljejo, se pravi, mogoče da jo zapeljejo skozi cel teden, In pogosto se dogaja, da tudi tisto igro, ki so jo otroci z začetka zelo zavračali, jo potem vzljubijo, zato ker že nekako vejo, kaj pričakovati. Mogoče, če jo še malce bolj usmerimo, da je kakšna zadeva vmes smešna, ali pa da se nekaj ponavlja, potem se lažje vključijo, Predvsem pa je fino, bom rekla, pri otrocih, ki imajo pa težave s pozornostjo, Torej se potem v igri, ki je že malenkost mogoče tudi strukturirana, ali pa da jo mogoče kot starši iz začetka vodimo, torej ne, da se samo vključimo, ampak da jo zvodimo, potem vejo, kaj pričakovati in, bom rekla, se tudi lažje in dalj časa igrajo in lažje vzdržujejo in krepijo svojo pozornost in vzdržujejo pozornost potem. Evo, tako. Ja, Brane. Ja, mogoče še dodatno vprašanje, še kaj za Aksinijo. Malo še kaj ste govorili o tipankah, mogoče iz 2 vidikov, kar je že govorila. Eno, tista akcija, da bi prišla tipanka v vsako knjižnico, ali je to že izpeljano oziroma kakšen je bil knjižnic. In pa drugo, če prav sledim, se tudi določeni posamezniki čisto individualno ukvarjajo, da delajo tipanke, ki je pa verjetno vprašljiva strokovnost in tako dalje, Mogoče iz teh 2 vidikov. Hvala, Brane. Ja, ta projekt je bil pravzaprav zasnovan že čisto na začetku. Jaz sem leta 2004 izdala prvo slovensko tipno slikanico, ki je bila narejena na roko. In to sicer za potrebe pouka, ker nisem vedela, kako bi razložila slepemu učencu snov 5. razreda pri likovni umetnosti, tople in hladne barve, tople in hladni kontrast, in zato je nastala ta snežna roža. Ampak potem sem seveda, ko sem ugotovila, ko sem enkrat nesla to knjigo, to tipanko na eno osnovno šolo, kjer niso imeli nobenega slepega učenca, ampak sem bila povabljena za zaključek bralne značke, so me seveda vprašali učenci, kaj pa delate zdaj, kakšni so vaši načrti, in jaz privlečem to snežno rožo ven in jo pokažem.
in vsi ti videči otroci so hoteli to potipati. In jaz sem ugotovila, da pravzaprav to ni samo za slepe, ampak za vse. Da je to, problem je bil pa to, ker sem iskala založbo, da bi izdala Snežno rožo in so rekli, večina založb je rekla, to se ne splača, ker slepih je samo 15 v Sloveniji in to je grozen zalogaj in tako. No, ampak ko smo potem ugotovili, da je to dobro za vse, se pa mi je pridružila založba Miš in z njo smo potem začeli projekt Tipanka vsako slovensko knjižnico, vrtec, šolo, zato ker je to pomenilo, da bi šli v drug način tiskanja tipnih knjig. To pomeni, da bi lahko dobili več izvodov, ker te Snežne rože smo naredili z veliko muko, okrog 50 izvodov samo in je bila tudi stroškovno zelo nedostopna. In to je bilo potem to, da je Žiga Špaget gre v širni svet, ki je bil tiskan na drugačen način. Sicer smo z njim izgubili teksture, ampak pridobili pa 1200 izvodov. To pomeni, da je knjiga, slikanica Tipanka lahko prišla v vsako knjižnico in dejansko je, v vsaki knjižnici je. In jo lahko otroci si izposodijo, kar je tudi v bistvu načelo inkluzije, ne. Dobro je, da imamo knjižnico za slepe, zelo dobro, ampak pomembno je pa tudi, da je to knjižnica v njihovem kraju, ne. Da. Tako da na ta način je bil ta projekt sproveden in jaz sem neskončno hvaležna založbi Miš, ker smo dejansko delali na etični pogon ali na srčni pogon, kako lahko to rečem, ker založba ni imela popolnoma nič od tega. Jaz kot avtorica seveda samo zadovoljstvo ali pa odlično, ne, zadovoljstvo. Ampak so si upali v ta projekt, danes je pa skazalo, da se je Žiga Špaget prijel in da pravzaprav so te slikanice za vse, tako kot sem že prej povedala, in zato nastajajo nove in nove. Brane, omenil si pa seveda kakovost in pač strokovnost. Je to potrebno, ne? Ja, seveda. Tako je, kolikor študentov imamo, toliko imamo tudi avtorjev in niso vsi odlični študenti, niso vse tipanke dobre, niso vsi izdelki dobri. To je vedno, moramo vedeti, da imamo tudi nekaj, bom rekla, odpadka, no, če tako rečem. Ampak večinoma se pa zelo, zelo potrudijo in preštudirajo, tako da smo kar založili na primer knjižnico na centru Iris, mislim, da je okrog že kar 100 tipank v njihovi knjižnici mojih študentov. So sicer v enem izvodu, ampak pa uničijo se dosti hitro, ker jih otroci z veseljem tipajo, to je njihov namen. Ampak vseeno se mi zdi, da gre za eno veliko obogatitev. Niso pa vse vrhunske, to pa dejansko res je. Trudimo pa se. Hvala. Hvala. Zdaj bi pa gospa Irena vam dala besedo, izvolite. Jaz bom pa dober dan vsem skupaj. Jaz bi pa sam komentirala, tukaj obravnavamo predvsem igrače, v glavnem samo igrače za otroke. Jaz bi pa rekla, da vse isto velja tudi z igračami za pse. Imamo tudi ogromno na tržišču nekvalitetnih igrač. In vsem skupaj bi rekla to, da najlažje je otroku ali pa tudi psu kupiti igračo, zato ker ljudje mislijo, da ga boš z nečim zaposlil na ta način, v bistvu si pa na ta način ljudje žal samo kupujemo sami sebi, da se poskušamo na ta način, ko kupimo otroku igračo ali pa psu igračo. Da se on zaposli, da imate vi mir. Ja, poskušamo odkupiti sami sebe, pa si svojo vest pomiriti, ker se nismo dovolj z otrokom ukvarjali, mu bomo pa eno igračo kupili, zato da mu pokažemo, da ga imamo radi. Gospa Höfler, to je tudi vprašanje za vas, a ne? A ste že za kakšno žival oziroma kakšno tovrstno igračo tudi že pri inštitutu raziskovali oziroma izdelali, ne vem? Ne, to še nismo. Smo pa dobili tudi povpraševanja v zvezi z izdelavo igrač za živali. Tako da nismo pa še, nismo v bistvu več tako razmišljali, ali pa se še malo v širšem krogu pogovarjali, da bi šli v to smer. Je pa, hvala, je pa v bistvu res, mogoče res kot priložnost za razvijanje, da v bistvu, da lahko damo bolj kvalitetne igrače v to ciljno skupino, oziroma se prodajajo. Ker v bistvu enako velja za psa kot za otroka, če so igrače nepospravljene, pa ležijo, pa imajo otroci in psi dostopno.
neprenehoma do nekih igrač, potem jim postanejo dolgočasne in jih ne zanimajo. Isto imamo pri psu, zato tudi, ko imamo pse vodiče, nas vedno učijo tudi trenerji, dajte pospravljati igrače, ne da bo imel pes skozi igrača, pa mu jo dajte takrat, ko se vi odločite. In se igrajte z njim takrat, ko se vi odločite za to. Ne da ima skozi na dosegu pes igračo. In jaz to tudi delam. Jaz imam pa, recimo, nimam psa, imam muco in jaz tudi ne pustim, da nosijo mačku neke igrače, ki jih vidiš, da že razpada, ne vem, zgleda kot ptič in jaz primem tako, res se potrudim, da bi jo trgla, ker maček ima še večjo moč, ker to izvera, ne. In ja, ne pustim, tako Irena, vas čisto razumem in to je živo bitje in tam on isto lahko se zaduši, ne, maček, sploh, če nima tega zares refleksa, ker naš maček, če ne poje trave, on ne izbljuva te dlake pa tega in jaz pravim, ne, hvala, bomo rajš drugič kupaj eno vrečko tele hrane, ki jo imamo za našo muco, ne. In ja, živo bitje je tudi kuža, pes, no, Irena, vem, da vi ne marate kuža, da se ga imenuje, treba paziti enako, kakor nad otroka, a ne? Poškodovane pa igrače, pa sploh za živali, to jih je treba stramiti. Poškodovanih igrač ne smeš imeti. Aha, ne, rabljeno, ne, to je dobro. Jaz sem v parih skupinah, ki pomagam slovenskim otrokom s temi, da se zbere po vasi, ne vem, vrečo nogavičk, vrečo igrač in tako. In jaz gledam, in jaz to tudi izmenjujem. Jaz tudi za moje dva vzamem rada rabljeno dobro igračo, ker je prekužena, ne, iz tega lahko tudi gledaš. Ne, da je nekdo jo to že slinil, to je bilo že 100-krat oprano, razkuženo in je prekužena in je plus je v second hand, a ni? Ja, v bistvu ta del čiščenja, ne, se v bistvu tukaj, jaz sem v bistvu sama šla zdaj čez ta proces, ne, čiščenja, to pomeni od prejema, čiščenja, zato da pač vidim postopek, proces in tudi kontrolo, ne, samo, da tukaj je treba res razvrščati, med en sistem razvrščanja, to pomeni res stare igrače, to pomeni, če spet se navežem na eno raziskavo, ki je bila pred kratkim, da v bistvu, kjer so imeli igrače, torej pred direktivo, a ne, to pomeni v second handing, a ne, to pomeni igrače pred sprejetjem direktive o varnosti igrač pa po, pa v bistvu tudi v enem obdobju, ko se je izboljšala oziroma ko so poostrili zakonodajo s kemikalijami, a ne, ko so bila različna obdobja in da res v bistvu so ugotovili, da stare igrače, pred 2009, a ne, so res imele zelo, zelo veliko, ne vem, če sem prav razumela, ampak 400-krat povečano mejo, to pomeni zelo povečano mejo kemikalij, nevarnih škodljivih snovi, tako da v bistvu tukaj je treba, to pomeni, ni tako enostavno se iti trga rabljenih igrač prodaje, tako da vam moram povedati, da je zadeva zelo zahtevna, če ne poznaš, a ne, če ne poznaš same zakonodaje in procesov in raziskav v ozadju, tako da je treba vse to upoštevati in iti skozi ta proces čiščenja in kontrole in popravila in same kontrole, spet na koncu po popravilu, da se da potem to res ustrezna igrača na trg. Se vidi pa ene, ki so zelo obrabljene, se pač ne dajo se uporabljati za neke druge zadeve, to pomeni razvrščanje, kjere igrače grejo v prodajo oziroma kjere se dajo naprej, za kakšen namen in kaj, tako da v bistvu selekcija tudi pomembna, ne gre vse v en koš, a ne, zdaj pa vse dobimo, bomo dali pa vse v eno. Imamo tudi res zelo, zelo stare medvedke, a ne, ki so pa mogoče že kot, bi rekli, vintage, a ne, ali pa za zbiratelje, že primerne in ne grejo več, se smatrajo kot igrače, ampak so zbirateljske igrače. To bomo tudi en poseben segment, torej rabljene igrače pa zbirateljske igrače, ki zbirateljske igrače se ločijo tudi potem, a ne, merilo, da imajo izredno visoko vrednost cene, a ne. In so seveda, imajo tudi nek pomen za nekoga, je to recimo iz Lutkovnega gledališča ali pa mogoče Pipanka, ne vem, ki je prva prišla na trg ali pa nekako se prva izdelala ali pa mogoče bila samo ena verzija, ne, pa ima mogoče res neko dodano, neko vrednost, a ne, mogoče z strani učiteljev, vzgojiteljev ali pa
Tako da to je en segment igrač, ne, posebnih vintage, a ne. Tako. Ja, hvala. Irena, še kdo? Mogoče kakšno vprašanje? Ura je malo 11:20, no, če sem natančna. Prosim. Nihče? Potem bom pa jaz počasi šla v zaključni del tele petkove Zoom kavice. In sicer najprej gospa Aksinja Kermauner. Jaz imam za pocitirati enega najnega skupnega prijatelja in moram takole vam reči. Lojs vas pozdravlja. Lojs? Žabkar. Aha, moj svak. Ja, Aha. no. Hvala Za lepa nazaj. Bom pozdravila ga nazaj, verjetno se videla večkrat slišite kam midva. Gospa, ali pa ne, okej. Gospa Hofler, vam želimo, da se ta vaša vizija, ne vem, povezovanje s proizvajalci in ta vaša odličnost, da se vedno bo realizirala in da bo še zmer neka jasna pot šla naprej. Gospa Kavšek Vrhovec, vam želim pa ginko toke takšne in drugačne, pa nadejam se skorajšnjega videnja, bom napisala mail, to sem zdaj oddelala, zdaj bom pa še napovedala, za drugi petek, 19. maj, bomo v gosteh imeli gospoda patra Karla Gržana. Tako da vljudno vabljeni naslednji petek ob 10. Spet bom z vami jaz, Nika Pajek. Hvala vsem za tole dopoldne pozornost in do naslednjega videnja. Hvala.